vojni posvet. Ne, dok se nismo videli. Boš ti tukaj? Ja. Ja, malo vrska. Čaka se. Dobar dan. Dobar dan in dobrodošli na današnjo tiskovno konferenco stranke Desus. Včeraj je bila zadnja seja vlade pred parlamentarnimi počitnicami in zato smo se tudi odločili, da skličemo to tiskovno konferenco. Seveda z nami je predsednik stranke, gospod Karel Viktor Erjavec in dr. Tomaž Gantar kot podpredsednik in pa tudi poslanec v Državnem zboru. Predsednik, izvolite. Ja, hvala lepa, tudi z moje strani vsem lep pozdrav. Kot rečeno, včeraj je bila zadnja seja vlade, tako da prihaja čas dopustov in se nam je zdelo prav, da napravimo eno oceno dela vlade in pa vloge stranke Desus v tej vladi, v tej koaliciji. Večkrat se postavlja vprašanje, kako trdna je vlada, kako trdna je koalicija. Veste, da stranka Desus prispeva tiste odločilne glasove za stabilnost vlade. In še enkrat bom ponovil to, kar sem že mnogokrat povedal, in sicer vlada bo stabilna, koalicija bo stabilna, če se bo spoštovala koalicijska pogodba. In moram reči, da sem danes zadovoljen, ker, kot veste, je poleg izplačil pokojnin tudi izplačilo regresa. To je pač rezultat koalicijskih pogajanj, ne samo v tej vladi, v tej koaliciji, ampak tudi v preteklih vladah in koalicijah. Veste, da je finančna kriza močno zarezala tako v proračun kot v javne finance in da smo kot stranka pač vztrajali, da tisti upokojenci, ki imajo nizke pokojnine, vseeno prejemajo regres. Tako bo danes prejelo preko 460 tisoč upokojencev regres, in sicer vsi tisti, ki prejemajo pokojnino do 750 evrov. Regres za tiste, ki imajo najnižje pokojnine, to se pravi do 418 evrov, je 390 evrov, za tiste med 622 evrov in pa 750 evrov pa je regres 140 evrov. Mislim, da je to dober rezultat stranke Desus, čeprav naše ambicije pa so, da bi vsi upokojenci prejemali regres, ker regres ni dodatek za rekreacijo, ampak je pravica, ki izhaja iz minulega dela. V koalicijski pogodbi smo zapisali, da za ta namen bo zagotovljenih dodatnih 40 milijonov sredstev. Kot veste, se mi je uspelo izpogajati z takratnim ministrom za finance, dr. Mramorjem, za 21 milijonov evrov dodatnega denarja. Moram pa reči, da bo stranka Desus vztrajala, da do konca mandata, da dejansko pride do izplačila tudi teh dodatnih 40 milijonov evrov in da s tem tudi omogočimo izplačilo regresa za vse upokojence. Še ena dobra novica. Imel sem tudi pogovor s predsednikom vlade v zvezi z izredno uskladitvijo pokojnin. Gre za uskladitev, ki je predlagal Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, in lahko povem, da s septembrsko pokojnino bo tudi uskladitev v višini 0,4 %. In še nekaj bi dodal. Tudi je dogovor, to je pa v skladu s koalicijsko pogodbo in gre za usklajevanje pokojnin na podlagi koalicijske pogodbe, da bo v izplačilu pokojnin za mesec januar tudi izredna uskladitev pokojnin v letu 2017, to se pravi januarja 2017. Mislim, da so to res dobri rezultati, ki nakazujejo pač usmeritev v smeri, da je potrebno
zagotavljati ljudem dostojne pokojnine in te bomo lahko zagotavljali samo, če bomo redno usklajevali pokojnine. Vi veste, da praktično od leta 2009 pa tja do leta 2014 oziroma 2016 ni bilo uskladitev pokojnin. Prvič smo jih uskladili letos januarja na podlagi koalicijske pogodbe v višini 0,7 %. Morda še ena točka, ki je za nas ključna in je tudi zapisana v koalicijski pogodbi, gre za tako imenovani demografski sklad. Ta bi po koalicijski pogodbi, ta zakon bi moral že biti sprejet, vendar moram reči, da smo dolgo usklajevali tudi z Ministrstvom za finance, zlasti pa tudi z takratnim ministrom za finance, dr. Mramorjem. In lahko povem, da preden je odstopil iz svojega položaja, da sva imela sestanek na temo usklajevanja tega zakona o demografskem skladu in da sva takrat v bistvu uskladila vse tiste glavne točke. Te pa so zlasti to, da je demografski sklad neodvisen in samostojen, neodvisen zlasti od Slovenskega državnega holdinga. Potem je bila usklajena, kakšna bo sestava nadzornega sveta demografskega sklada. Ta naj bi imel 6 članov, 3 jih imenuje vlada, 2 upokojenske organizacije in enega sindikat upokojencev. Pomembno je tudi, da so se dogovorila, da 10% kupnin od državnih podjetij gre v demografski sklad. Dogovorila so se tudi, da gre tisti delež Zavarovalnice Triglav, to se pravi 34% deleža Zavarovalnice Triglav, tudi v demografski sklad, s tem, da bo zakon omogočil tudi opcijo, da bi lahko demografski sklad odkupil 28% delež Zavarovalnice Triglav, ki je pa v lasti SDH-ja. Tako da mislim, da ta ureditev bo omogočala, da bo lahko demografski sklad upravljal svojo nalogo. Naloga je pa zlasti za bodoče generacije upokojencev zagotavljati dodatna sredstva, zato da bodo sploh lahko izplačane pokojnine. V zvezi s tem bi tudi povedal, da 10 let bi veljal moratorij, to se pravi, 10 let bi se ta sredstva nabirala in potem za tiste nove upokojence čez 10 let bi v bistvu zagotavljali večjo stabilnost pokojninske blagajne. Odprto je ostalo samo to, 2 stvari, in sicer ena stvar je glede dividend, ki jih ustvarjajo državna podjetja. Naš predlog je, da bi tukaj 20% deleža teh dividend šlo v demografski sklad, medtem ko takratni minister dr. Mramor je bil pa za nižji odstotek. On je predlagal 10%, vendar so se takrat dogovorila, da bomo to še usklajevali znotraj koalicije in pa tudi na vladi. Tako da mi pričakujemo obravnavo tega zakona, da bo na vladi, to se pravi v jeseni, v mesecu septembru. Seveda predtem bomo še znotraj vlade usklajevali te posamezne odprte točke in potem mislim, da bo dana zelena luč za to, da lahko ta zakon o demografskem skladu tudi sprejmemo. Seveda ne moramo mimo zdravstva in mimo socialnega področja. O tem predlagam, da pove več poslanec in tudi predsednik odbora za zdravstvo v Državnem zboru, dr. Tomaž Gantar, tako da bi mu v tem trenutku predal besedo. Seveda kasneje bo pa tako in tako odprta možnost vprašanj in bomo odgovorili tudi na nekatere druga vprašanja, ki vas zanimajo, morda tudi na kakšno vprašanje v luči obiska ruskega predsednika Vladimirja Putina. Izvoli, Tomaž. Ja, hvala lepa.
Dober dan vsem. Demografska vprašanja so tista, ki nas dejansko že nekaj časa terjajo v ukrepanje, v pripravo nekaterih zakonov, ki jih dolgo pričakujemo. Po eni strani seveda tistih, ki se nanašajo na zdravstveno reformo, ključne zakonodaje, na drugi strani seveda pa tistih, ki se nanašajo predvsem na starejšo populacijo, mislim predvsem na zakon o dolgotrajni oskrbi. In glede na to, da je eno ključnih vprašanj pri vsej celotni zakonodaji, bo zanimivo seveda slišati odgovore tudi kandidata za finančnega ministra ali kandidatke, kako vidi možnost reševanja te problematike glede financiranja, predvsem zdravstvenega varstva in skrbi za starejše. Predvsem pa moram tudi povedati, da tudi mi že vedno bolj nestrpno pričakujemo zdravstveno zakonodajo, reformo, ki je nujno potrebna. Namreč javno zdravstvo je iz dneva v dan na ta način bolj ogroženo, vkolikor ne bo prišlo do reforme. In seveda od ministrice pričakujemo dejansko pripravo zakonodaje in vkolikor seveda do tega ne bo prišlo v jeseni, bomo kot Desus sami tudi vložili potrebne zakone, da pride do zdravstvene reforme. Na drugi strani seveda ocenjujemo delo v koaliciji kot, dokaj uspešno. Želimo pa si seveda, da se na nivoju vlade ne bi sprejemalo zakonov, ki niso predhodno v koaliciji usklajeni. Eden takšnih zakonov je tudi zadnji, zakon o preprečevanju nasilja v družini, za katerega smatramo, da prekomerno posega v same družine in da tudi to ni način, s katerim bi dejansko lahko preprečevali nasilje v družini. Vidimo več rešitev in možnosti seveda na področju urejenega dela in učinkovitega delovanja centrov za socialno delo. Primerov seveda, ko so prihajali neusklajeni zakoni in zato tudi potem težavno sprejemanje zakonodaje je več. Na primer tudi zakon o pogrebni in pokopališki dejavnosti, ki je doživel veto v državnem svetu. Tako da mislim, da bo potrebno seveda kar veliko dogovarjanja, da pridemo do dobrih zakonov, predvsem pa takšnih, kjer bo le nek javni konsenz glede na to, da zagovarjamo v veliki meri seveda rešitve v smislu zaščite in starejših, ohranjanja seveda nekega stanja na področju zdravstva. In v tem kontekstu seveda nas čaka tudi našo stranko veliko dela v jesenskih mesecih. Vaše vprašanje? Takoj na vprašanje, gospod Erjavec, pa se bom kar navezal na zadevo, ki je bila uro pred vašo novinarsko konferenco. Seveda se je oglasil Forum starejših pri Socialnih demokratih. Dve zadevi bi prosil, če lahko pokomentirate. Skrb za upokojence, tako je dejal Franc Kočevar, sega prek usklajevanja pokojnin in dodatkov in forum ni bil ustanovljen zaradi Karla Erjavca in Desusa. Poglejte, kar se tiče stranke Desus, mi obstajamo že 25 let, to se pravi, odkar je nastala naša samostojna in neodvisna država, in ves čas nam je bil cilj, kako zaščititi pravice starejših. Mi razumemo, da tudi druge stranke imajo v svojih programih tudi področje starejših, vendar pa moram reči, da v teh 11 letih, odkar sem predsednik stranke Desus, da pa obžalujem, ko gre za ključne trenutke, ko je treba dejansko nekaj postoriti, nekaj premakniti, da takrat pa te strankarske podpore strani drugih strank ponavadi ni. In večkrat lahko poslušamo, da je Desus cokla razvoja, zato ker pač želi izboljševati stanje starejših, vendar je pa treba vedeti, da naša družba je dosegla to stopnjo razvoja ravno zaradi minulega dela starejših in da si zaslužijo, potem ko so svoje naredili,
dostojno starost. Tako da pač jaz razumem, da tudi nekatere druge stranke imajo svoje forume starejših, seniorske skupine in ne vem kaj vse. In jaz upam, da nam bodo pomagali in dali podporo, ko bo treba pač zagotoviti regres za vse upokojence, da takrat ne bodo pristali na takšen proračun, oziroma da nam bodo dali podporo tudi, ko bo treba več sredstev nameniti v zdravstveni sistem. Tako da jaz teh skupin ne vidim kot konkurenco, zavedam pa se, da nekatere stranke vidijo svojo priložnost za izboljšanje volilnega rezultata, zlasti z dobrikanjem starejšim. Ampak, kot rečeno, mi se bomo vedno in še naprej trudili in borili za to generacijo, zato vztrajamo pri usklajevanju pokojnin, zato vztrajamo pri regresu, vztrajamo pri demografskem skladu, ne glede na to, da nam potem govorijo in očitajo, da smo nerazvojna stranka, da niti nismo klasična politična stranka, da smo ne bodi si ga treba v tem slovenskem političnem prostoru, ampak jaz mislim, da je cilj vsake države, in tudi to je zapisan v ustavi, da je ta država socialna in zlasti moramo biti občutljivi za najšibkejše skupine, to so pa gotovo starejši, invalidi, mladoletne osebe, in zato tudi v našem programu je prioriteta tudi, kako zagotavljati nova delovna mesta. Tukaj se bom pa dotaknil svoje funkcije ministra za zunanje zadeve. Vi veste, da že 5. leto kot prioriteto navajam gospodarsko diplomacijo. Ne nazadnje tudi ta obisk, ki se bo zgodil jutri, bo gotovo dal nek nov zagon gospodarskim odnosom med Slovenijo in pa Rusko federacijo. Mi v stranki Desus se zelo dobro zavedamo, da brez učinkovitega gospodarstva, to pa pomeni brez izvoza, brez prodora na nove trge, bo težko zagotavljati takšen standard zdravstvenih storitev in ne nazadnje tudi višje pokojnine. In zaradi tega pač bomo mi svoj program še naprej uresničevali. Kaže pa na to, da se pač nekateri resno bojijo stranke Desus. Jaz bom ponovil, leta 2005, maja, sem postal predsednik stranke Desus. Takrat je bilo vprašanje, kaj je moj cilj. Povedal sem, da je moj cilj, da ne bi bili več najmanjša parlamentarna stranka in da je moj cilj, da ne bi trepetali, bomo prišli v državni zbor. In moram reči, da sem bil sprejet z nasmeški. Danes pa lahko ugotovimo, da je stranka Desus tretja najmočnejša stranka, da stranka Desus ne trepeta, zato bo prišla v parlament in da celo smo premagali nekatere stranke, za katere pred 10 leti tudi v sanjah si ne bi mislili, da lahko premagamo stranko LDS, ki jo ni več, stranko Zares, stranko SLS, Slovensko nacionalno stranko in ne nazadnje SD. Mi smo skoraj podvojili rezultat vis-a-vis SD-ja in zato razumem pač, da so začeli z drugimi prijemi, z drugačnimi inštrumenti in da so letos ali pa v zadnjem času ugotovili, da politika mora tudi skrbeti pač za problematiko starejših, ne pa samo za to, kako bo kdo zasedel kakšno pomembno mesto v državnih podjetjih, kako se bo obračal določen kapital, kako se bo zadovoljil nekim lobističnim interesom. Stranka Desus, edini lobi, ki ga imamo, so naši starejši, ampak to tisti starejši z najnižjimi pokojninami, ker tisti, ki imajo dobre pokojnine, ponavadi niti ne obrajtajo dosti stranke Desus. Veste, veliko starejših v resnici živi pod pragom revščine in
Več kot bo strank, ki iskreno razmišljajo o izboljšanju njihovega položaja, prej se bo izboljšal. In tu vidimo potem tudi, koliko je iskrenosti v teh hotenjih. Jaz zato pričakujem tudi od stranke SD, od njihove ministrice, do katere smo bili kritični ob interpelaciji, da v resnici predlaga in sprejme zakon o dolgotrajni oskrbi. Da ne bomo mi tisti, ki ga bomo prisiljeni vložiti, glede na to, da ga čakamo že predolgo časa. In če so ta razmišljanja iskrena, potem bomo dočakali seveda, da se bo zgodilo to zelo hitro. Gospod Erjavec, ste kaj naredili izračuna, v bistvu ta denar, ki ste ga zdaj predvideli, dovolj za vse potrebe čez 10 let? Ne, poglejte, še vedno bo treba plačevati prispevke v pokojninsko blagajno in si na takšen način zagotavljati varno pokojnino. Vloga demografskega sklada je, da čim bolj zmanjšuje tisti delež, ki ga mora dati proračun za izplačilo pokojnin. Moram pa reči, da do tega primanjkljaja je tudi prišlo zaradi odločitve v letu 1998, ko se je delodajalcem zmanjšala za polovico prispevna stopnja za pokojninski sistem. Od takrat naprej pač mora proračun pomagati pri financiranju pokojninske blagajne. Tako da mi demografski sklad vidimo kot eden od inštrumentov, ki pomaga pri stabilizaciji pokojninskega sistema in eden od inštrumentov, ki pomaga proračunu za to, da pač zagotovi tisti nujen delež, ki je potreben, ker pač pokojnine so zakonita pravica in tukaj se ne mora barantati. Okay, še eno vprašanje glede virov financiranja. Je to vse ali imate idejo še kakšne, recimo bile sem neke ideje o tem, kako bi neke naravne vire, do katerih smo vsi Slovenci izkoriščali in tako naprej. Mislim, da je celo sindikat predlagal. Ja. Me zanima, Poglejte, v stranki Desus je naš interes, da bi nekatera naravna vira, kot je les, voda, da bi del prihodkov iz tega tudi šlo v demografski sklad. Vi veste, da podeljujemo koncesijo za rabo vode in mi mislimo, da del te koncesije bi lahko bil namenjen za demografski sklad. Enako sedaj smo ustanovili državno gozdarsko podjetje, ki bo pač trgoval z našim lesom, ki je skupna javna dobrina in mi menimo, da bi bilo prav, da en delež tega dohodka, da bi bil namenjen pač za demografski sklad. Mi vemo recimo primer Norveške, kjer imajo pač nafto, mi jo žal nimamo, oni pravzaprav na takšen način tudi financirajo svoje sklade, tudi pokojninske sklade, da del dobička, ki jih ustvarjajo pač z nafto, namenjajo za te sklade. Vendar oni imajo več skladov, ne samo za starejše, tudi za razvoj, potem za mlade in tako dalje. In mislim, da les in voda v naslednjih desetletjih bo eden od ključnih naravnih dobrin. V kateri fazi pa so pogovori o teh predlogih? Moram reči, da kar se tiče Ministrstva za finance, da niso naklonjen tem predlogom, ampak poglejte, jaz tudi razumem, da je treba narediti prvi korak, ustanoviti ta demografski sklad, ga stabilizirati in če bo stranka Desus imela takšno politično moč tudi v naslednjih letih, bodite prepričani, da eden od pogojev za to, da bo stranka vstopila v koalicijo, bo naprimer, da zahtevamo, da delež dohodka iz teh naravnih dobrin se nameni za potrebe demografskega sklada. Še eno vprašanje, KAD še vedno namenja določen delež za spis za pokojnine? Ja, namenja po zakonu 10%, vendar vemo, kaj se je dogajalo v KAD-u v preteklosti. Tukaj so šla tudi sredstva precej nenamensko, niti ne za potrebe pokojninskega sistema, ampak tudi za nekatere druge potrebe. In če se recimo KAD preoblikuje v demografski rezervni sklad in če bo moratorij na kakršnokoli izplačila sredstev, kdo bo potem zagotavljal ta sredstva, ki zdaj prihajajo v spis?
Poglejte, ja, razumem točno vaše vprašanje. Saj zato sem povedal, mi imamo še nekatera vprašanja odprta. Recimo naš predlog je tudi, da bi iz teh sredstev zagotavljali tudi sredstva, naprimer za regres ali pa za usklajevanje pokojnin. Ker vedno je problem, mi moramo v okviru proračuna doseči javne finančne cilje. Vi veste, da smo se zavezali, da do leta 2020 ne bo javnega finančnega primanjkljaja in zaradi tega seveda imamo zelo težka proračunska pogajanja, ker stalno znižujemo ta odstotek, kar pomeni, če ni zadosti prihodkov v proračunu, da je treba krčati porabo. In v teh pogojih je seveda zelo težko zagotoviti potem sredstva za usklajevanje pokojnin in zato mi tudi v zvezi s tem zakonom predlagamo, da v primeru, da proračun ne bi mogel zagotoviti usklajevanja pokojnin ali pa spis, da bi bilo možno izjemoma iz teh sredstev. Vendar, kot rečeno, to je stvar še vedno teh pogajanj in pravilno ste ugotovili, teh 10% bo treba tudi v bodoče na nek način zagotavljati, zato da bomo lahko pač imeli stabilna izplačila. Se pravi, vi se še pogajate, ni še končnega predloga? To so bila tista odprta vprašanja, ki sva jih z ministrom dr. Mramorjem pač ugotovila, kjer imamo različne poglede. Težava je pa v tem, da sedaj čakamo na novega ministra oziroma na novo ministrico, da to vprašanja pač dorečemo. Zato sem tudi rekel, da verjetno bo v jeseni na vladi, ker nas bo še čakali nekaj napornih sestankov. Samo tole pa, kaj veste, kje je iskanje novega finančnega ministra? Prosim? Medklic. Kako kaj poteka iskanje novega finančnega ministra? Nič ne vem o tem. Meni je predsednik vlade povedal, da bo pač pravočasno povedal ime in priimek bodočega ministra ali pa ministrice, tako da tukaj pač čakamo na njegov predlog. Mi bi si želeli pač ministra ali pa ministrico, ki bi imel zadosti tudi političnega posluha, v smislu, da eno so te cilji, ki jih moramo doseči, drugo je pa, da ne zarežemo preveč v standard ljudi. Zunanje teme? Lahko, ja. Gospod Erjavec, predvsem me zanima vaš komentar na očitno, na obisk jutrišnji, ki si ga očitno obe strani malce po svoje razlagate. Pri nas skozi poslušamo pieteta. Če pa beremo spletno stran, uradno spletno stran ruskega predsednika, pa tam malce drugače piše. Govorijo o delovnem obisku, sicer navajajo in omenjajo slovesnost pri ruski kapelici in na Žalah, ampak vendar dvostransko srečanje, odpiranje vseh aktualnih političnih tem, skratka gospodarstvo. Očitno je malo razlike tle. Ne, poglejte, tukaj gre za to, imamo uradna obiska in imamo obiske, ki niso uradni. In ta obisk ni uraden obisk, ampak ta obisk je pietetni, gre za to, da pač bomo počastili 100. obletnico ruske kapelice. Seveda je pa treba razumeti, mi bomo tudi imeli srečanje, mislim, da bo večerja in verjetno se tam ne bomo pogovarjali samo o športu, o olimpijadi, ampak bomo verjetno tudi se pogovarjali o kakšnih drugih zadevah, gotovo tudi o gospodarstvu in verjetno tudi kakšna politična tema. Bi pa zelo rad jasno povedal, jaz sem ta obisk že napovedal februarja na svetu ministrov za zunanje zadeve v Bruslju, ni bilo nobene posebne reakcije, tako da pač tukaj gre bolj za tolmačenje, ampak kot rečeno, če gledamo formalno, to ni uraden obisk, ampak gre dejansko za obisk predsednika Ruske federacije, ki je bil pa dogovorjen že vnaprej, še preden je sploh prišlo do ukrajinske krize. In lahko še enkrat tudi povem zelo jasno, kar se tiče ukrajinske krize, bo seveda Slovenija zelo jasno povedala, kakšna so stališča. Ta stališča so pa enaka stališčem Evropske unije, tako da mi zagovarjamo suverenost in nedotakljivost ukrajinskega teritorija.
Kar se pa tiče gospodarskih sankcij, pa kot veste, je Slovenija vse te predloge podprla. Večkrat pa seveda sam kot minister ali pa kot Karel Erjavec se pa dostikrat sprašujem, kakšen je pravzaprav učinek teh omejevalnih ukrepov. Treba pa vedeti, da Ruska federacija je pomemben gospodarski partner za Slovenijo, da obseg blagovne izmenjave je ostal na isti ravni, problem pa je padec rubla, pogodbe so v glavnem podpisane vse v rublih in zato je ta izpad v blagovni izmenjavi med Rusko federacijo in pa Republiko Slovenijo. Gotovo bo tudi beseda, recimo to pa lahko sam povem, jaz imam danes gostim kosilo za cerkvene dostojanstvenike. Veste, da so prišli predstavniki pravoslavne cerkve in da bo vzpostavljen dialog med pravoslavno in katoliško cerkev. Na tem srečanju bo tudi namestnik zunanjega ministra Sergeja Lavrova in recimo ena od tem, o kateri se bova neformalno pogovarjala, je tudi kandidatura doktorja Danila Türka. Treba je vedeti, da Ruska federacija kot članica Varnostnega sveta ima tukaj pač pomembno vlogo. Zlasti pa tudi z vidika, da je po razrezu Organizacije združenih narodov na vrstu vzhodnoevropska skupina in če ste si ogledali rezultati prvega kroga neformalnega glasovanja, je dr. Türk dobil največ glasov iz vzhodne evropske skupine. Tako da gre pač za pietetno srečanje, seveda ob robu pa bodo tudi potekali neformalni pogovori. Tudi sam, ko grem na različne mednarodne konference, ob robu imam pogovore z različnimi zunanjimi ministri, pa ne gre za uradne pogovore, pa gre za neformalne pogovore. Recimo prejšnji teden, ko sem bil v Washingtonu, sem praktično z vsemi zunanjimi ministri imel pogovore na različne teme. Pomislite malo glede drugega dela obiska, gospoda Putina na Brdu, ima tudi predsednik odbora za zunanjo politiko. No, on ima ves čas pomislike. Če se spomnimo moje interpelacije, je bil mnenja, da je naša zunanja politika povsem zgrešena. Problem je v tem, da pač predsednik odbora za zunanjo politiko prihaja iz politične opcije, ki izključno zagovarja ameriško zunanjo politiko. Jaz pa mislim, da je prav, da mi kot majhna država imamo uravnoteženo zunanjo politiko in moram reči, da včasih sem zadovoljen, ko poslušam, da je naša zunanja politika preveč proruska, včasih pa poslušam, da je preveč proameriška. In zato ocenjujem, da je naša zunanja politika uravnotežena. Treba pa vedeti, da pač Ruska federacija ne glede na trenutno politično situacijo in na trenutno mednarodno situacijo bo vedno pomemben partner Evropski uniji in tudi, če pogledamo, se Ruska federacija ima stalni dialog praktično z vsemi državami. John Kerry, mislim, da je bil 14 dni nazaj pri Vladimirju Putinu, pri Sergeju Lavrovu. Ne vem, zakaj ne bi Slovenci smeli imeti pogovore z Vladimirjem Putinom, Sergejem Lavrovom in podobno. Apropo te večerje, ki omenjate, kdo od slovenske delegacije pa bo na tej večerji, koliko bo velika ta slovenska delegacija in pa kaj vi osebno pričakujete od te večerje? Poglejte, na ta vprašanja vam ne bom odgovoril, zato ker je urad predsednika države tisti, ki pač pripravlja ta obisk. Jaz vam lahko samo povem, da po programu bo takšna večerja, da, kot sem že povedal, verjetno se ne bomo samo pogovarjali o športu in o olimpijadi. Hvala lepa, jaz vam želim en lep dopust.
Pa ne me zmotiti, če se bo kaj zgodilo, tako kot lansko leto. Upam, da se ne bo nič zgodilo. To morate pa vi najbolj vedeti. Mislim, da se ne bo. Naprav. Opa, pardon. Še enkrat hvala lepa.